Zahvaljujem se vsem zaposlenim na Pošti Slovenije, ki v tem času opravljajo težko delo. Soočeni smo z velikimi količinami paketov, ki jih sprejmemo, obdelamo in naslednji dan pravilno dostavimo. Hvala vsem našim poslovnim partnerjem, ki pakete dostavljajo s pomočjo Pošta Slovenije. Hvala pa tudi uporabnikom, ki si želijo, da jim pakete mi dostavimo. Še naprej se bomo trudili, da bomo izvajali najboljšo dostavo, najkvalitetnejšo dostavo in pa to, da bodo naši paketi vedno našli pravega naslovnika. V tem času vam želim lepe priprave na božično novoletne praznike ter srečno in zdravo leto 2022.